Dobar dan vsem. Poglejmo zdaj, kako rabiti integrale za to, da računamo prostornine, volumne in ne samo ploščine. Torej, kot prvo pogledamo volumen neke vrtenine, ker je najlažje. Torej, recimo, da tukaj imamo eno funkcijo, ki jo gledamo med dvema točkama A in B, in če to funkcijo zavrtimo, če graf te funkcije zavrtimo okoli osi X, dobimo eno vrtenino. In tukaj, kako bi lahko pomislili, da bi izračunali volumen te vrtenine? Torej, to vrtenino urežemo, si zamislimo, da jo urežemo na rezine in mi pogledamo, koliko je ploščina vsake rezine in moramo v bistvu sešteti vse te ploščine. Jih seštevamo prav z integralom. Torej, bomo napravili integral od A do B, od česa? Od ploščine vsake rezine. Torej, vsaka rezina tukaj, v primeru vrtenine, je en krog. En krog s polmerom R. In R, če pogledate, sovpada prav z vrednostjo funkcije. In torej, ploščina kroga je R na drugo krat Pi, in torej tisto delamo integral od česa? Od F od X na drugo krat Pi. Potem pi lahko vzamemo ven, ker je konstanta, in torej imamo na splošno formulo za volumen vrtenine, pi krat integral od A do B od F od X na drugo dx. Sedaj, če telo ni ena vrtenina, je kaj drugega, potem treba pogledati, če se uspe napraviti, ampak na splošno je dovolj napraviti to, dobiti eno funkcijo, ki mi izrazi ploščino vsake rezine, tudi če ni krog. In če mi uspemo dobiti med A in B eno funkcijo, ki mi izrazi zmeraj v tem intervalu ploščino vsake rezine, potem naredimo integral od tiste funkcije med A in B in dobimo prostornino. Torej, sedaj napravimo za vrtenino, eno vrtenino enostavno, en stožec, za katerega tudi znamo, ko se izračuna volumen, tako bomo primerjali s tistim, kar dobimo. Recimo imamo en stožec, ki ima polmer osnovne ploskve R in višino H. In da ta polmer je 5 in polmer je 3 in višina je 5. Mi znamo, kolikšen je volumen stožca, je R na drugo krat Pi krat H ulamljeno 3. In torej damo 3 na drugo, 9 krat Pi krat 5 ulamljeno 3, krajšamo 9 in 3, 3 krat 5 je 15, dobimo, da je 15 pi volumen tega stožca. In sedaj rabimo to metodo zato, da zračunamo volumen stožca. V tem primeru enostavno, potem se lahko zračuna za bolj zapletene vrtenine. Torej, mi postavimo tako stožec, ker vsaka rezina mora biti en krog. Torej, tukaj je osnovna ploskev, če damo v izhodišču središče osnovne ploskve, je jasno, da ta točka je 0,3 in ta točka je 5,0. Sedaj, naša funkcija je ena premica, zelo enostavna ena premica, ki jo gledamo med dvema točkama, v bistvu bo ena, če bomo upoštevali daljico, samo funkcija je premica. Dobimo enačbo te premice, gre skozi ti dve točki. Dobimo kot prvo strmino, yb, smerni koeficient, yb minus ya ulamljeno xb minus xa, nič minus 3 ulamljeno 5 minus nič in dobimo minus 3/5. Ja. In potem rabim to formulo, zato dobim enačbo premica, y minus yb je k krat x minus xb. Bi lahko rabil tudi y xa, sem izbral b. Torej, y minus nič je enako minus 3/5 krat x minus 5. Sedaj, tukaj y minus 3/5 x in minus 3/5 krat minus 5 je plus 3. Torej, moja funkcija je minus 3/5 x plus 3. Sedaj gremo po formuli, tukaj izračunam volumen pi krat integral od 0 do 5 od moje funkcije na drugo. Sedaj, najbolj enostaven način, da izračunam integral te funkcije, da tukaj zares kvadriram, ker tako imam integral enega polinoma, je zelo enostavno izračunati. Torej, naredim kvadrat binoma, torej, ta prvi člen na drugo je 9,25 x na drugo, potem imam 2 krat prvi krat drugi minus 2 krat 3 krat 3 ulamljeno 5 minus 18 x in ta drugi na drugo je plus 9. Sedaj, ta integral napišem kot integral, vsoto raznih integralov in te konstante nesem spredaj.
pi vsekakor izpostavljen od spredaj. Torej, 9/25 nesem od spredaj in delam integral od x na drugo. Integral od x na drugo je x na tretjo tretjino. Ker delamo integral od nič do 5, x na tretjo tretjino zračunan med nič in 5. Potem minus 18 petin nesem zunaj in integral od x je x na drugo polovico, ki ga zračunam med nič in 5. Potem imam 9 krat 1, funkcija konstanta 1, integral od 1 je x, ki ga zračunam zmeri med nič in 5. Zdaj, pi vsekakor ostane spredaj, 9/25 prepišem. X na tretjo, torej vse te tri funkcije, če bi mogel zračunati te funkcije v 5, te tri funkcije, minus te iste funkcije zračunane v nič. Ampak te tri funkcije zračunane v nič, dajo nič. Ker nič na tretjo tretjino, nič na drugo polovico in tukaj nič, dajo vse nič. Torej, v bistvu jih moramo samo zračunati v 5. Torej, x na tretjo tretjino zračunal 5 je 5 na tretjo tretjino, 125 tretjin, minus 18 petin, tukaj imam x na drugo polovico, 5 na drugo polovico, 25 polovic, plus 9 krat, x zračunal 5 je 5. In tukaj zdaj krajšam, 9 s 3, 125 s 25, 18 z 2, 25 s 5, in torej dobim 3x5, torej pi, ki množi 15, minus 9x5 minus 45, plus 9x5 plus 45. To se krajša in dobim pi krat 15 je 15 pi, kar je isto, kar sem prej izračunal. Tako, prosim, všečkajte in upišite se. Hvala.